Ciprske banke ponovno odprte. Na to so Ciprčani nestrpno čakali 12 dni, zato so bile vrste dolge. A ljudje so lahko z računov dvignili največ 300 evrov. To omejitev so uvedli zato, da preprečijo propad bank, ki bi se lahko zgodil, če bi vsi varčevalci v državi naenkrat dvignili vse svoje prihranke.